Kot antropologinja Jasmina izjemno rada opazuje ljudi, kot tekačica pa je že dlje časa spremljala starejšo urejeno damo, s katero je preprosto želela govoriti. In hitro je ugotovila, da ima maratonka Helena Žigon za sabo neverjetne življenjske zgodbe, o katerih ni veliko napisanega. Nekoč na eni prireditvi bila je gostja v eni knjižnici in na novinarjevo vprašanje, če bo kdaj knjiga o njej, ona rekla ne. In to je mene presunilo, ker sem vedela take zgodbe, taka življenjska moč, ona pa ne. In enostavno sem se odločila, da če pa ni drugega, jo bom pa jaz vprašala, če lahko jaz o njej napišem knjigo. In tako sva začele 4-mesečno sodelovanje, ko ona prihajala k meni, mi pripovedovala svoje življenje, ki me je puščalo vedno bolj odprtih ust. In na koncu je iz tega ratala knjiga, ki je sestavljena iz 21 poglavij, 21 kilometrov, ker sem izkoristila istrski maraton, ki se je odvijal točno na njen 86. rojstni dan, ko sva skupaj pretekle in med tem mi je ona zaupala kot svojo življenjsko zgodbo, ki je polna neverjetnih dogodivščin in ki je tudi hkrati zelo motivacijska in jo priporočam v branje. Ne le v Sloveniji, tudi širše gre za prvo knjigo, ki jo je napisala ženska o ženski in je prva slovenska knjiga o teku, ki sta jo napisali avtorici. Nekoč je tek pomenil nujo, pred kakimi 3-4 desetletji zagotovo ne bi mogli reči, da je priljubljen. Dan danes pa postaja vse bolj. Če pomislimo nazaj, 100 ali pa celo 200 ali pa 300 let nazaj, je bil pa tek veliko bolj popularen, ljudski. V bistvu so večina ljudi je teklo takrat, ko se je kam mudil. Tako da, v bistvu in tudi Helena Žigon, njeno življenje je zelo povezano s tem, da je mogla teči. V prvi vrsti ni tekla zaradi veselja do teka, ampak zaradi tega, ker si je mudila. Ni imela kolesa, zato je tekla. Ko pa danes razmišljamo, zakaj pa danes ljudje tečemo, ker se lahko usedemo v avto, na motor in odpeljemo, se pravi, ne gremo za to, da hitimo. Vsak posameznik, ki teče, je začel iz različnih razlogov. Žigonova zato, ker je morala, nekdo zaradi zdravja, spet kdo drug zaradi sprostitve. Vsi, ki pa jih tek zasvoji, priznavajo, da je to način življenja del njih. Priložnost, da pogledam na življenje z drugačnega zornega kota in to mi pomaga v življenju, da grem z bolj polno paro naprej in mislim, da je Heleni pomenilo tudi to in še marsikaj več, ker njena življenjska zgodba je precej kruta in je bil tek eden od ventilov, ki je pomagal preživeti in videti dobro. Večinoma rekreativni tekači doživljamo tek ne kot beg nekam, ampak kot tek k sebi. Kajti, naprimer, tudi dilema, zakaj nekateri ljudje ne tečejo. Eni pravijo, da ne tečejo zato, ker je tek dolgočasen. Ampak z dolgim časom v bistvu ni tako velik narobe. Seveda, če ne traja predolg časa. Dolgi čas nam predstavlja en tak poseben čas, kjer naši možgani drugače delujejo. In to je tudi meditacija. V teku je meditacija, neka sprostitev, dobimo nova vprašanja in seveda na njih tudi nova odgovore. Bela dama ni le knjiga o teku, je knjiga o življenju borke, zmagovalke, ne le z vidika pretečenih kilometrov, temveč z vidika sledenja lastnim ciljem in izzivom. Ko v tišini pobrskaš po sebi, slediš koraku in najdeš svoj pravi jaz. Ko pritečeš do ciljne črte, kar si to želiš.